Dobrodošli na najin YouTube kanal Prepare Wood Woodturning. V tem posnetku bom vam prikazal te nove nože iz podjetja Record Power. Dobil sem jih v testiranje od slovenskega podjetja Tobi, katerega je lastnik Peter Ostervršnik, in se mu moram posebej lepo zahvaliti za to možnost. Ti nože lahko kupite v bistvu posamežno, se pravi lahko kupite vsakega posebej ali v takem čudovitem pakiranju, kot ga tukaj vidite. Ti noži so posebej še primerni za začetnike, kakor tudi seveda za priznane mojstre z dolgoletnimi izkušnjami, saj lahko z njimi ravno tako deluješ kot recimo z temi nekimi tradicionalnimi noži. Fini se tudi samo zaradi tega, ker v bistvu ne potrebuješ nekega sistema za brušenje. To brušenje teh samih ploščic je tudi zelo enostavno, kar bom tudi prikazal. Vidite pa, kako je zelo lepo pakirano, tako da je res primerno za kakšno darilo. Se pravi, glede samega brušenja, rabite v bistvu eno tako diamantno ploščico, odtegnete tale karbidni nož, postavite gor, malenkost date gor olja in samo pobrusite za 30 sekund in bo ravno tako zopet oster, tako kot je sedaj. Sicer ne moremo doseči ostrine točno takšne, kot je recimo iz paketa, ampak dovolj dobro, da lahko z njimi zelo lepo delamo. Se pravi, v tem čudovitem paketu dobite 3 nože različne, na vsakem je nameščeno K2 Wolframovo rezilo, 16 mm palica iz nerjavečega jekla in Pro Comfort ročaj, kateri je ergonomsko narejen, kar se mogoče sedaj vidi, saj ni povsem okrogel. Se pravi, to je nož z okroglo konico, katera je v širini 16 mm, prav tako kot je palica iz nerjavečega jekla 16 mm debela. Potem imamo 16 mm palico pri K2 Wolframovem nožu v kvadratni obliki, katerega, mislim, vse te nože v bistvu lahko obračamo, s tem, da ta je označen z številkami 1, 2, 3, 4. To pomeni, da ko obrnete, točno veste, katero številko oziroma kje ste nož že uporabljali in na kateri strani ni več tako oster. Razlika med tema dvema nožoma je največja praktično v sami palici, katera je pri kvadratnem in tudi pri nožu za detajle od spodaj ravna. To pa zato, saj ta dva noža najbolj uporabljamo ravno, čeprav jaz jih uporabljam tako, da jih malenkost nagnem, zato da noži režejo in ne skrejpajo. To pa pomeni, da je na samem lesu potem tudi lepši finiš, kar boste tudi potem v samem posnetku videli. Tako, sedaj bomo pa iz tega kosa lesa orehovega, ki je v dimenzijah 52 mm na 57 mm, bomo naredili eno tako majhno otroško igračko, katero jo vsi dobro poznamo, se pravi vrtavko. In to bomo naredili z pomočjo teh 3 nožev, katere sem prej tudi predstavil. No pa začnimo. Prvo moramo to seveda namestiti na samo glavo in potem moramo to spraviti v valj.
Pa da poizkusimo tale okrogel nož. Se pravi, lahko ga uporabljamo ali direktno ravno v les, lepši rezultat v samem lesu pa je, če ga malenkost nagnemo, saj potem nož reže in ne skrejpa. Tu bomo tudi sedaj videli na koncu, lahko prikažem, kakšna je razlika, ali samo rezilo skrejpa, ali lepo reže. Pa že tudi sedaj je zelo lep finiš. Tu še moramo itak še malo postružiti. Tako, sedaj bomo pa prikazali, tu se sicer vidi, da so male raztrganine, kar pomeni, da je les rasel v to smer, mi smo pa stružili kontra in zaradi tega so se te letnice v bistvu gor postavile. Sedaj bomo pa to probali lepo zgladiti. To pomeni, ker je les rasel v to smer, bomo stružili v to smer. Se pravi, z smerjo letnic. Za kar bomo dobili lepši finiš. Da vidimo prvo, kakšen bo finiš s tem nožem. Evo, in tu se že vidi, da ni toliko, tu še je malenkost, da ni toliko raztrganin. Lahko pa poskusimo sedaj s tem kvadratnim nožem. Malo moramo zdigniti naslon. Zdaj fino pri tem nožu je, ker ni povsem kvadrat oziroma povsem ravn. To pomeni, da je malenko zaobljen, kar pomeni, da ko delujemo, je točno na tem določenem mestu stik z lesom. Kar pomeni, da ni toliko kečev in vsega, da lahko lepše delaš. In zdaj, jaz vedno uporabljam te nože na ta način, da oni lepo režejo. Bomo to tudi sedaj videli, kakšna razlika je med skrepanjem lesa ali rezanjem lesa, kar tudi z temi noži lahko dosežete, čeprav so tradicionalni noži bolj uporabljajo za rezanje lesa kot pa tile. Ampak tudi z temi noži lahko naredite tako lep finiš, kot je tale sedaj. To je v bistvu lahko komot pobrusite že z 180 granulacijo in boste dobili perfektni finiš. Sedaj gremo na tale konec. Tale konec bomo uporabili tale detaljni nož, kar ga lahko tudi uporabljam kot skrejpera, ali tako, ali tako. Boste videli. Lahko uporabimo tega, detaljnega, lahko uporabimo tega, kateri je še bolj primeren. Zato, da poravnate lepo ta del lesa, ali pa tudi okroglega, kateri še posebej lepo dela na končni, se pravi na koncu letnic. To boste tudi sedaj videli, kako lep finiš je tukaj. Se pravi, nimamo nobenih raztrganin, pripravljeno direktno za brušenje. Sedaj bomo označili velikosti tega vrtavke. Se pravi, tu na spodnjem delu bo spodnji del vrtavke in tukaj je zgornji del vrtavke. In sedaj bomo uporabili kvadratni nož
in boste videli, kako zelo čudovito v bistvu on reže, se pravi direktno v les. In sedaj pogledajte tole. Zelo učinkovit. Tega lahko uporabljate isto recimo kot tega. In je isti rezultat, lahko tudi pokažem. Ista tehnika, isto vse. Tako da bomo zdaj. Se pravi, zdaj gremo pa na spodnji del, kjer bomo uporabljali okrogli karbidni nož. Še boljše je v to smer, pa potem lepše reže. Kar se tudi vidi po samih ostružkih. In pogledajte, kako čudovito lahko režemo z temi noži. Še posebej impresioniran sem nad temi čudovitimi ročaji, kateri res točno veš, kako je nož obrnjen, in izdelani so pa iz lesa bukve. Tu na tem koncu bomo naredili še en majhen detajl, da boste lahko videli, kako se je zdaj lahko neke detajle, stvari z nožem na konice. Tako, to imamo pripravljeno. Sedaj pa lahko za to konico naredite en tak lep čudovit detajl. In dobite res čudovite ostružke, kar pomeni, da nož res učinkovito reže. Tako. Sedaj sem ga uporabil kot skrejper, to pomeni kot takšne skrepe, kot ga imam tule. In zdaj boste videli, kak je finiš. Mislim, da je čisto super. Gledajte. Odlično. Tako. Sedaj bomo naredili še zgornji del. Malo bomo prestavili kamero, zato da boste lepše videli, kako bomo delali zgornji del te vrtavke. Moram dati bližje. Tako. In gremo. Jaz včasih pomagam z levo roko, da v bistvu lepše pridem zraven. Zdaj pri tem nožu je tudi fino, jaz ga uporabljam kot standardni ball gouge. To pomeni, da v bistvu slonim z tem delom na lesu in ga lepo peljem. Tako. Kar pomeni, da je tudi finiš dosti lepši. Sedaj ga bomo še okrasili malenko zgornji del.
se pravi nekaj tukaj, tako, in potem tako sem prej na spodnjem delu pokazal, da lahko lepo poskrepate in tudi tukaj bo finiš čudovit. Tako, tukaj sedaj pride zgornji del ročaja na vrtavki. Tako. Ampak ker hočem vedno, da je nek moj podpis oziroma nek detajl, kateri izstopa, bom naredili še eno tako spiralo. No. Pa še na zgornjem delu. Malo bom še mogel prostora si narediti, da bom naredili to kar z okroglim nožem. Tako, zdaj pa na spiralo. Tako, se pravi, spodnji del imamo pripravljen, tule imamo pripravljeno, tule bomo še malenkost popravili, vse vidim, da so neke malenkost raztrganine in to bomo popravili kar z detaljem nožem. Tako. Mislim, da bi moglo biti sedaj precej bolje. Tako je, zdaj pa še naredimo zgornji del in potem pobrusimo. Zdaj, da bomo hitrejši, bomo kar z kvadratnim nožem. Zdaj tu moramo paziti, ker jaz hočem na tej strani narediti precej tanjši ročaj. Bomo prvo začeli spodnje strani, da ne bomo imeli prevelikih vibracij, čeprav jih so že, no. Ampak sedaj se še da lepo narediti. To je treba vedno paziti, ko delate neke take stvari, da si pustite tu debelejši kos lesa, zato da vam malenkost bolj drži lepo les in da ne vibrira tako močno, no. Jaz sem v tem primeru že malo zafrknil, tako da že imam tule vibracije, kar se potem tudi na lesu seveda vidi, ne. In tule vidite, da so v bistvu takšne vibracije, na katere moramo nekako odstraniti, ker so potem drugače problem pri brušenju. Zdaj v tem primeru se bom pomagal z tem spindle gougeom. Se je precej bolj učinkovit tule. Ampak, če bi prej razmišljal, ne bi potreboval tega. Tako da zdaj pa lahko nadaljujemo s tem. Saj tukaj imamo dovolj debeline lesa. Tako.
Tukaj sedaj lahko lepo vidite, da se v bistvu debelina končna, katero hočemo, sproti deluje. Ker drugače imaš potem prevelike vibracije in ne moreš narediti to, kaj si na začetku zadal. Tako da zdaj, recimo, da sem z ročajem zadovoljen, da lahko v bistvu to naredimo na končno dolžino. Se pravi, tukaj je naša končna dolžina. To pomeni, da bo tu na koncu konec tega ročaja vrtovke. In potem ga treba zaobliti. To bomo naredili tudi z tem, saj je lažje. Tako. Moramo se še pa pustiti. Seveda, da še nekaj drži les, zato da bomo lahko to seveda pobrusili. In začel bom z klingsporovim papirom, z granulacijo 240, oziroma bomo rajši začeli z granulacijo 180, 240 in na koncu bomo zaključili z 400. Pa dajmo. Zdaj ti šmergl papiri se to tudi res čudoviti, ker z njimi res lahko pridem v te same detajle, v sam kot noter. Ne vem, če ste zadnjič mogoče gledali predstavitveni video za te šmergl papire, sem tam ravno kazal, zakaj so res učinkoviti pri struženju za kakšne detajle. In tukaj sedaj lahko lepo vidite, kako si čudovito lahko pomagamo z njimi. Evo, to je sedaj 240 granulacija. Zdaj, kaj še moram pri nasplošno gospodu Petru Strevršniku povedati, da pač njemu sem res hvaležen za vse te stvari, ker od samega začetka, ko sem jaz začel stružiti, pa do sedaj, ko v bistvu že nekaj znam, nisem sicer profesionalec, ampak nekaj sem že postružil, no teda nekaj že znam. Se mu moram res zahvaliti, ker pri bilo kateri stvari sem ga uporabil, oziroma rabo mi je res z veseljem vedno priskočil na pomoč, tako kot pri samih problemih z stroji, kot tudi z kakšnimi nasveti za struženje ali bilo kaj podobnega. Kaj še hočem tudi povedati in poudariti, kar je res razlika pri podjetju Tobi, ki ga vodi Peter Strevršnik, je res razlika ta, da v bistvu ne dobiš samo nekega stroja in potem je to. Pri Petru Strevršniku oziroma pri podjetju Tobi dobiš res en čudovit komplet človeka, ki ti stoji vedno od zadaj, tudi ko že sam stroj poda in tudi ko pride do nekega problema. Tako da bi se res zahvalil še enkrat Petru in mu zaželel res srečo pri novih projektih, ki si jih je zadal, in upam, da bomo jo res ratali. Tako, mi smo tu pri koncu, zdaj še treba v bistvu samo premazati. To bomo naredili pač z oljem, ki ga imam trenutno tukaj, ni nič posebnega. To olje se v bistvu uporablja pri polituri za poliranje, se pravi, da se začne lepo svetiti. Zdaj, ker pač drugega olja nimam tu pri roki, bom pač s tem tudi to zaključil, kar seveda ni nič narobe. Moramo ugasniti, zato da dobimo tu v te spirale notri malo več olja. Če pa potrebujete bilo kakšno nasvet, vprašanje, ali pa če samo hočete komentirati v bistvu sam video, tu bomo mogli še malo popraviti.
Če hočete samo komentirati video, bom zelo srečen, če boste sodelovali v komentarjih, z veseljem bom odgovoril in tudi z veseljem bom pomagal pri bilo kakšnem nasvetu. Saj pač tudi sam sem bil začetnik in tudi sam vem, kako je to, ko praktično nimaš nobenega, kateri bi ti lahko pomagal z nekimi nasveti in da bi lažje prišel do nekega končnega rezultata, oziroma, ker na začetku se veste, kak je na začetku. Načeloma ti redko kjer kaj pove, če ti kjer kaj pove, ti še mogoče narobe pove, ali ti noče povedati, je pa tudi vsaki začetek težek. To še posebej jaz vem, ker sem šel res od čistega začetka, od stružnice, katera je bila gnana na jermen, in si mogel potem za vsako višjo prestavo oziroma višjo hitrost spreminjati te pozicije na jermenici, do sedaj, ko imam tu Jetovo stružnico, s katero sem res zadovoljen in s katero pa še nimaš praktično ničesar. Moraš kupiti še nože, brusilnike in vse te stvari, ki pa ogromno stanejo. Evo, to še v bistvu odstranimo, bom odstranil, sekundico. Evo, sedaj sem v bistvu samo še tu zgoraj pobrusil, stran tisti štrcl in evo. Se pravi, vidite, da z temi noži Pro Comfort lahko naredite prav vse, tako kot lahko naredite z klasičnimi dletami. Pa da vidimo, če deluje. Evo, deluje. Se pravi, moje končno razmišljanje o teh nožih, mislim, da so čudoviti. Zelo me veseli, da so palice iz nerjavečega jekla res debelejše. To pomeni, da so res robustno narejene in ne vibrirajo, tudi če je naslon oddaljen malenkost daleč stran od obdelovanca, ne pride do vibracij. Tudi ta Pro Comfort ročaj je izdelan res čudovito in res lepo sede v roko. In se pravi, tako kot sem že rekel prej, za začetku videa, točno veš, kje je pozicija, je rezila, tako da lahko delaš praktično tudi, če pogledaš stran. Komu bi jaz priporočal, da kupi te nože? Jaz jih bom uporabljal sigurno pri obdelavi z epoksi smolo. Kajti, ti noži so narejeni iz res trdega materiala in če uporabljaš standardne, se pravi HSS jeklo, to postane zelo hitro topo. Ti noži pa držijo svojo ostrino precej dalj časa in se ne grejejo in so predvsem bolj primerni, oziroma ne bolj primerni so za obdelavo tudi z lesom, ampak primernejši so, kateri izdelujete izdelke na stružnici iz epoksi smole in lesa. Prav tako bi predlagal začetnikom, saj z temi noži je manj, kako vam narečem, se pravi, nimate toliko problemov z brušenjem, nimate toliko problemov z samim oblikovanjem samih nožev, takih, ko so recimo tile spinel gauži, in so predvsem prijazni do samega uporabnika. Tako da zahvaljujem se za ogled tega videoposnetka, zahvaljujem se Rekord Poweru, zahvaljujem se predvsem Petru Ostrevršiku iz podjetja Tobi Slovenija in Tobi Croatia, kateri je res mož na mestu. Tako da hvala za ogled tega videa. Prosim, če vam je bil video posnetek všeč, stisnite tisti ikonico subscribe, pritisnite zvonček, saj tako boste obveščeni o vsakem novem video posnetku, ki ga bomo iz ženo naredila in objavila na družbenih omrežjih.
Lep dan vam želim in se vidimo v prihodnjih posnetkih.